Nocoj v odmevih, stanje javnih financ v Sloveniji se slabša. Kako najti pot iz kočljivega položaja? V teh razmerah je način poslovanja nekaterih nekoč zelo vplivnih družb težko doumljiv, prav tako plače zaposlenih in sejnine nadzornikov, na primer v Maximi Holdingu. Odmevno dogajanje v zvezi z domnevnim očetovstvom kardinala Rodeta se vendarle hitro razpleta. Kardinal prek odvetnice predlaga test očetovstva in to čim prej. Dobro večer. V Sloveniji je bil danes bolj ali manj običajen dan za burne čase, v katerih živimo. Dan javne polemike o novih varčevalnih ukrepih, dan, ko je nekaterim delavcem podjetij v težavah prekipelo, dan, ko so se zakresale iskrice v vladajoči koaliciji. Običajni posli? Morda med bolj nenavadne dogodke po redni vladni seji sodila tiskovna konferenca ene izmed vladnih strank, državljanske liste, na kateri je finančni minister dr. Janez Šuštaršič poskušal zasejati nekaj optimizma, češ, stanje dolga države je še daleč od grških razmer, v tako načetih bankah s pretežno državnim lastništvom je za 2 milijardi evrov vlog, država pa ima vendarle še za 10 milijard evrov premoženja. Skratka, razmere niso brezupne, a brez ukrepanja ne bo šlo. Več pa Vesna Zadravec. No, ko gre za premagovanje krize, bi se lahko v Sloveniji v tem obdobju zelo veliko naučili od Islandcev, večini potomcev strašnih vikingov in nesrečnih žensk, ki so jih ugrabili med plenilskimi pohodi na Irskem pred več kot tisočletjema. Pustimo zgodovino in poglejmo prihodnost. Naš berlinski dopisnik Boštjan Anžin, ki je tudi odličen poznavalec Islandije, med svojim popotovanjem po otoku morda našel rešitev za nekatere, ki zaradi etičnih pomislekov zavračajo uporabo usnja iz pretežno domačih kopenskih živali. To je ribje usnje. To tržno priložnost so odkrili na Islandiji, kjer stoji edini evropski obrat za strojenje ribje kože. In strojarna v obdobju splošne krize doživlja izjemen razcvet. Tako torej Islandci, ki so sijajni pripovedovalci zgodb in mojstri besede. Moj dobri islandski prijatelj Samuel Örn Erlingsson me vsakokrat vpraša ne, kako se imam, ampak kako z menoj ravna življenje. Z njegovimi besedami želim, da jutri življenje z vami ravna čim bolje. Hvala za pozornost in nasvidenje ob petkovih odmevih.